Neres Ja, mestari. ne, Roken Andri, probaj kun toi, että kabo, kaja, kaja. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been. Pozdravljeni v novem vlogu. Zdaj je jutro, je 15 do 7 ura. Shit. Tako zgodaj se. Tako zgodaj se že pa dolgo nisem stal. Neka karantena dela svoje, ne. Zakaj smo se tako hitro stali? Ja, Sančo ima pregled spet pri ginekologi za babija, oziroma kam imaš nekaj za kri mora dati. Laboratorij, zato pa treba ta hitro iti, ja. Dok še je tešče, dok se še nema napoka, hrane, pa se vejte, kak je Sanja. Pa. Rada papca, ne. Jaz pa tudi. Tako ti, ne. On je za bolj noseč, ko jaz, ko sem noseča. Se vidite, imam, moj bolj polni obrazek, sem se vam bolj sredil. Se bo ta ušlo dol. Te pa, Sančo, greba zdaj. Ježiš Marija, kak je mrzlo zuna. Poglejte, toto šebo. Kak je vse zmrzeno. Jel, Sančo? Še pa ni edino. Sančo je pa druga. Še šuhe sem zune pozabila včera, tako da bom zelo ledene noge. Yes. Mrzlo je, mrzlo danes. Minus 3 piše mi zdaj tudi v avti. Po popovdne pa plus 30. Vete, to Bistrca je empty. No, ko Zombieland. Tako gledaš v filmah, ono, Ghost Town, oziroma Zombie, The Walking Dead, Sanja. Ghost Town, holy moly, kamoli. To besedno nobenega ni nikjer. Evo, zdaj smo pa tule v Bistrci. Sančo, da sem tamle oddal, zdaj je šla notri. So jo zamaskirali, pripravili za pregled. Zdaj pa samo čakam. Pa vam damo pol informacije, samo ne, zdaj verjetno tak nič ne, ker gre kri dat pa to te stvari, da jo bojo pregledali. Se vejte, kak so ti postopki grejo. Ja, te cajt vam pa moram povedati. Novi YouTube kanal sem si jaz naredil. Drugi YouTube kanal. To ne pomeni, da ne bom snemal na totem kanali več. Bomo še tu snemali, isto tako skozi, neprekinjeno. Ampak dodatno še snemam na drugem kanalu. Ločil sem pa za tega, ker na onem kanalu špilam igrce, ne? Za vse tiste gamere pa gamerke, ko me gledate tule trenutno na totem kanali, lahko grete še pogledati oni YouTube kanal Kiki Gaming, mam. Evo, tu spodaj je link. Hitro idite počekirati, ker imam svetovne gameplaye. Za tiste pač, ko radi gledate igrce, za tiste, ko pa ne radi gledate igrce, pa še vedno sem tu na Kiki Family accountu. Še vedno snemamo družinske vloge. Drugač pa ja, Kiki Gaming, idite počekirati. Sančola je prišla nazaj, zdaj bo pa povedala, kaj so je delali, kaj so ti delali, dohtari? Ko so mi delali, kri so mi vzeli, pa urin sem mogla dati. Pa ko sem čakala, pač za moja tak naredil, da ne greš tu v standardni laboratorij, če si noseč, ampak te ločijo, pa greš te voni vhod, ne. In pač jaz čakam, da prijejo po mene in je bila pred menoj ena zdravnica, ne. In pač je kašljala, pa kihala, pa vročino imela. Pa še vročino imela ja, in je imela, prišla v službo. Ker pač dela tu v šotoru, verjetno zunaj. In pač je niso hteli naprej spustiti, ker se rekli, da je ne smejo, ne. Ker če imaš znake korone, ti ne, je, ne smeš sigurno, iti ne. Delati, ne, med ljudi. Pa se pa ona začela nekaj nazaj pizditi, da kaj si oni mislijo, da na mrazu dela že en mesec, da kak naj bo zdrava, da ne jo spustijo. Naprej pač fulja začela paničariti, pa se nekaj pizditi. Sam vseeno, ne. Tako da so se mi prav zasmilili tam oni. Ko so jo mogli pač miriti. Ja, no, to je glih malo neodgovorno, da priješ v službo bolan. Hitro pišite v komentarje, je prav ravnala tota zdravnica, ali ni prav ravnala. Sem bo rekla, da že en mesec kašlo. Te je že tako mogla en mesec delati. En ko so te kuma za to povedali. Gremo domu, da se namo to okužili, ker to je vse okuženo. Tak, zdaj smo pa končno doma. Smo prišli domov k našemu Liamčku. Kaj ti si se pa naučil sedeti na stolčeki? Da ti zdravo, gledalci. Ne, pa tudi ne zna zagovoriti, kar vredi. Pa pil bi? Ne, ne bi pil. Ja? Ne. Ok, tema ne. Mami pa kot vedno pripravlja sladice. To je zelo dobra sladica. Južna, pol prije. Kaj bomo danes delali? Danes bomo tudi challengeirali, jel? Challengeirali bomo
ljudi radi to gledajo, challenge. Pa kok vete, zaradi virusa si nič kaj druga ne moramo pomagati. Lahko samo challengeiramo sami sebe, pa gledamo televizijo, pa unta čez okno gledamo. Pa še slabo vreme je bilo zadnje cajte. Je tak ljamček? Ide. Ljubčka, hiti ljubčka. Ljubčka. Še ti. Tak, evo ćemo dole ljubčka, še pa adjo daj ljubčka. Še pa adjo daj ljubčka, hidro adjo. Tu sem. Adjo ljubčka. Tak, po ljubčka laj smo jih. Zdaj bomo pa naredili challenge. Challenge, kak se reče challenge? What's in the box challenge, če poznate. What's in the box challenge, torej, imamo kartonasto škatlo z luknami na strani in pa bo, evo, Sanja, demonstriraj, kako bo to izgledalo. Tako gledaš lepo. Jaz bom izbral 5 stvari, ko jih Sanja ne bo vedla, pa jih bom eno pa eno nastavo. Eno notri, pa bo Sanja mogla iti z rokami takle notri, pa ugotoviti, tipala bo, pa bo uprbala ugotoviti, kaj je v škatli. Evo, te pa začnimo, jaz imam tule 5 stvari. Ki bo Sanja mogla zela ugotavljati. Ti bi ti idi do konca hodnika nazaj, aha, pa počakaj, da jaz smrt nastavim, pa boš pa prišla, okay, pa boš potrila. Pa nekaj nižim šal. Okej. Ne, res me je. Ja, ne. Roke notri, probaj ugotoviti, kaj bo, kaj je, kaj je. No. To nije nič vonja. Občutek, da te bom sovražila. Ne bom se reči, da je tako lepljivo je, ful. Kaj je? Lepljivo je. Lepilo. Ne. Ni lepilo, še eno poskus imaš. Dva poskusa imaš. Ful taki žnudrasti. Ne, da če se veš poskus. Kaj je to, vece račka? Ne. Ne, vece račka. Ok, tri poskusa imaš. Prav je gotovit. Tri poskusa. Ne vem, neki fake slime je. Ne, pogledaj notri. Jajco! Je! Ivo, žnudrasto! Amani, Amina. Ok, lahko že briješ. Pa že žbuč v okno. Nic ni. Da se redimoš. To je ono, za WC, ko stisneš tisto rumeno. Easy. Evo, lahko prideš. Buna sardinja. Neka roža. Bladinja. Feeling, da bom čisto pogruntal. Ok, prideš, lah? To je pa smrečka. Ja, bo! Eto, ti! Nič gledat, ne velo gledat. Evo, lahko prideš. Probaj. Aha, to povem, kaj je. Ka? Paradajs. Ja. Ker vem, da sem včeraj jedla, ga pa sem košček poslala zilek. Ok. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. I feel lame now. Zega. Ba, ba, ba. To je poj. Hvala. Mislim, Sanja, to je poj, malo bolj izbirno. Izbirno. Lahko briješ? Noče. Bolo zdaj. Ne vem, če bi še ugotovila, težko je. Nikola? Ne. Bonka? Ne vem, kaj to. Neka bunkica je. Za jest. Za paintball! To ne. Ok, če je Sanja zdaj izvirna. Ne. Za četrti, to je četrti, ali? Bo to neka ulkiga. Ta likali. Pa daj, no, pa daj. Lahko prideš? No.
veš ta igračka? Medo. Ne, ni Medo. Vre, imela si prav. Ježek. Imela si prav, pliša sta igračka. Si? Jep. Če je Sanja bolj izvirna. Dulbol. To so rozine. Kapici. To je rozina. Ni rozina, brusnica je. No dobro, te si ba eno dobro, da nisem ugotovil. Pa tako v bistvu si. Kdo je bil boljši v totem challenge? Hitro napišite v komentarje. Tako je bil on boljši. Liam. Liam pa razstavlja igračke. To je za enkrat to. Vidimo se kar kmalo. Naročite se na naš kanal. Upam, da ste uživali, da ste se imeli fajn. Mi smo se. Pa se vidimo. Oziroma se gledamo. Kaj je zakazi, to naredil, ker je bolj cringe spodo zdaj. Vrej, te pa se gledamo. Se gledamo. Te pa se gledamo, ajde, čau. This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you, cause when it's all over